enkrat v letu, skoraj vsako leto pride dan, ko razmišljam, kaj je bruto, kaj je neto. In eto, kaj pogrunto vsaki cen, ko spaklam, da je res dobro met računov vodjo za prijatla. Sploh če si tako pravijo sam svoj šef, pa še nekdo, ki ti pomaga filat vsak tvoj sef. Zato odpravo pred leti sem se na pot, ki jo lahko prehodim samo za dobro računovodkinjo. Država mene ceni, status nič mi ne pomeni, meni glavno je, da ostanejo večjimi tantjemi. Ker ob vseh teh akontacijah dohodnine bi se zdavnaj že mi zmešalo, če ne bi bilo njine. Računamo na vas, računajte za nas. Fur ste gleda v obraz, rabo boš dokaz. Če hočeš imet kontrolo in dobro vnovči čas, piši se čim prej na računovodski glas. Računamo na vas, ko fur ste gleda v obraz, rabo boš dokaz. Če hočeš imet kontrolo, dobro vnovči čas, piši se čim prej na računovodski glas. Pa prijem v pisarno in jih začnem nervirat z vprašanji, kak se v DOO prestrukturirat. Kaj moram pazit, da ne gre mi preveč na ravun, in kaj vse moram zrihtat še za letni obračun. Če te ma računovodja rad, sta več ko znanca, bolj ti bo ziher pomagal, da ti štima bilanca. Pedantni in vesni moraš štimat vsaki klik, če mene vprašaš še računovodja nujen kot zdravnik. Ker če ne štimajo stvari, ha, evo stresa, in če štimajo stvari, ha, evo keša. Koliko vredno je, da za rešitve rabiš klic, točno toliko, kolik je vreden računovodski poklic. Računamo na vas, računajte za nas. Ko fur ste gleda v obraz, rabo boš dokaz. Če hočeš imet kontrolo in dobro vnovči čas, piši se čim prej na računovodski glas. Računamo na vas, ko fur ste gleda v obraz, rabo boš dokaz. Če hočeš imet kontrolo, dobro vnovči čas, piši se čim prej na računovodski glas.